Dobar dan, lep pozdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja, sobota 10. avgust je, Luna v tehnici vam danes prinaša močan poudarek v ljubezni, flirtanju z menkih in iskricah strasti. Ta vpliv namreč najbolje spodbuja romantiko, privlačnost in iskanje harmonije med partnerji. Idealen čas je torej za vzpostavljanje novih povezav in poglabljanje obstoječih odnosov. Dan je odličen tudi za druženje, za družabne dogodke, kjer bo komunikacija tekla gladko, čustva pa bodo izražena na prijeten in očarljiv način. Vrtnarstvo je čas za cvet, za kaljenje, sajenje, saditev nego cvetočih rastlin in cvetne zelenjave, ki jo je dobro dodati v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, raki, tehnice in vodnari. Barva dneva je vijolična in podpira intuicijo. Hvala za pozornost in lepo soboto vsem.